Po štirih razprodanih koncertih Radia Aktual napovedujemo nov spektakel. Koncert, ki ste ga izbrali vi. Dobrodošli, aktualovke in aktualovci! Aktualov 8. rojstni dan! Nastopili bodo Davor Adolfi in Ritmo Loco. Ti i ja i Kaleba 2. Od Paga do Palagru. Davor Borno. Vrati se, opet sa novim ljetom, vrati se. Skupina Kingston. Clapa Campanella. Già c'è mi Copacabana. Acapulco in Madrid. Gruppa Vigor. I da želim te nenormalno, ti vidiš i znaš. In posebni gosti. 4. december. Hala Tivoli, Ljubljana. Najcenejše vstopnice na voljo od srede 7. oktobra dalje na vseh eventimovih prodajnih mestih. Število vstopnic je omejeno.